All for rainbow. All for All for rainbow. rainbow. All for rainbow. All for rainbow. rainbow. All for rainbow. All for rainbow podcast je tukaj in z mano je tokrat Tjaša in skupaj bomo govorili o privolitvi in postavljanju mej, oziroma če kdo bolje pozna v angleščini termine consent in boundaries. Zdravo, Tjaša. Živijo Maja. Zakaj se ti zdi, recimo glede postavljanja mej, zakaj se ti zdi pomembno, da si postavljamo meje? Zdi se mi to predvsem pomembno, zato ker se nekako s tem postavimo zase, za svoje potrebe in v bistvu prevzamemo neko vlogo, neko bolj aktivno vlogo v svojem življenju, ne samo pač, da čakamo, da se stvari zgodijo in pač tako kot je in smo odvisni od drugih, do neke mere itak, da smo, ampak s tem, ko postavljamo meje, tudi malo bolj kreiramo to, kar je nam ok in to, kar nam ni. In iz tega vidika se mi zdi, mogoče ta kontrola nad svojim življenjem, ta neka, jaz bom živel tako, kot meni ustreza, vsaj do neke mere, do katere pač lahko vplivaš na to. Tako pri postavljanju mej se je meni, ne vem, najprej prišlo vprašanje v misli, zakaj jih je tako težko postavljati. Ne vem, jaz imam s tem že težave, pa ne vem, tako si mislim, zdaj bom pa do druge osebe, ne vem, se bo razmerje med nama spremenilo in... Če postaviš meje, misliš, da se bo razmerje spremenilo? Meni se zdi, da je postavljanje mej za večino ljudi nekaj ful težkega. Sploh zato, ker pač nas ni tega v bistvu nobeden naučil. To je nekaj, kar se... Prideš na neko točko svojega življenja, ker se nekako pričakuje, da si sposoben meje postaviti. Bretuje. Prideš v neko točko svojega življenja, ko se pričakuje, da si meje sposoben postaviti, ampak v bistvu nimaš pa nobenih orodij. Noben ti ni dal orodij za to, kako pa se to dejansko izvesti. Ti samo moraš to narediti in to je zdaj nekaj navadnega, navaden ponedeljek in pač ni. To je ful težko. Meni se zdi, da je včasih to težko tudi zaradi tega, ker v bistvu sploh ne vemo, kakšne so naše meje. In da je tudi včasih težko najti ravnovesje med tem, da nisi konstantno v neki coni udobja. Hkrati pa, da ne greš preko svojih mej. Zdi se mi, da je včasih iskanje tega ravnovesja lahko samo po sebi že zahtevno, plus pa zdi se mi, da je v tem svetu ogromno ljudi toliko odtujenih od svojega telesa, da ne prepoznamo, ko nam sporoči, da smo šli čez neko mejo ali pa da smo blizu neke meje. In potem, če ne zaznaš, da si blizu meje, ne moš meje postaviti. In pa včasih gledaš za nazaj, pa se ti zdi, pa tukaj bi pa lahko kaj rekel, zakaj pa nisem, ampak nimaš orodij, nimaš materijala in potem pač ne gre. Zdi se mi, da ena stvar, ki je tudi tukaj mogoče to, da nas ima veliko občutek, da nočemo delati nobenih problemov, nočemo ustvarjati neke nepotrebne drame, čeprav pač to ni nepotrebna drama, ker odnosi ne morejo efektivno funkcionirati, če se ne postavlja mej, ker potem to ni nek odnos, ki je dober za vse vključene osebe, ampak je samo pač za tisto osebo, ki lahko meje postavi. Ampak velikrat je, sploh za ljudi, ki niso navajeni meje postavljati, je tako, pa ne bom zdaj jaz delal tle problemov, pa pač zahteval nečesa, čeprav zahtevaš res tako minimum. Prosim, spoštuj me, to je tvoja zahteva. Včasih pa mogoče to, da pričakujemo, da ljudje poznajo naše meje, oziroma da se me imajo radi, se me poznajo, se ne bojo prečkati teh mej. In ljudje, kljub temu, da nas imajo radi, in tudi če dejansko nočejo prečkati naših mej, nimajo informacije o tem, kaj so naše meje, ker ima vsak drugačne. Tako da, ne vem, to so tako glavne stvari, ki meni tle padajo, ali pa ko so mogoče pri meni razlogi za to, da mi je težko meje postavljati včasih. To je ful dobra iztočnica za moje naslednje vprašanje, kako sploh postavljati meje, ker se mi zdi, da tako, ko se jaz vprašam, kje pa so zdaj moje meje, ali pa ne vem, ugotovim, recimo prepoznam situacijo, da pa je to nekaj, kjer se jaz počutim neudobno in bi bilo fajn postaviti mejo. Kaj zdaj narediti, ne? Ja, kako ali pa sploh? ne vem, mogoče kako odkriti, če sploh se ne poznaš tako dobro. Ja. Mislim, da pač tle so nekako dve faze. Ena je pač to, kar si na koncu v bistvu omenila, kako sploh odkriti, da je neki tvoja meja ali pa da si blizu svoje meje. Meni se zdi, da če
Ena stvar, ki vem, da je meni pomagala, no, je pač to, da poskušaš biti v stiku s svojim telesom. Pa ne pomeni, da je to 24 ur na dan, ampak recimo, ko si v neki situaciji, tvoje telo se na vse odzove, še prej, pred imaš ti čas, v bistvu sploh, veš, interpretirati to in analizirati in biti, aha, to pomeni to in to. Ker s tem ti vključiš svoje možgane in tvoji možgani lahko interpretirajo nekaj čist drugače. Tvoje telo ti pa sporoča, v bistvu jaz tle umiram, meni to ful ni okej, ampak tega ne prepoznaš. Tako da zdi se mi, da pri takih situacijah je najbolj, da si bolj kot na možgane pozoren na telo. Torej ne na to, kaj ti glava govori, neka razumska razlaga tega, ampak dejansko, kako se tvoje telo odziva. A se ti je pospešil dihanje, a čutiš utrip srca, a se ti roke potijo. To je nek indikator, da ti ni udobno, ne? Tako da to je mogoče ena stvar, ki ti lahko pomaga prepoznati, da se bližaš neki meji. Kako postaviti meje, pa to je pa nekaj, kar tako bi ful rada bila pametna glede tega. Ampak ena stvar, ki sem jo ugotovila, pa spet v teoriji bolj kot v praksi, of course, je pač to, da ko postaviš mejo, da poveš dejstvo, da je to informacija in ne razlaga in ne utemeljevanje. Torej, ne vem, odločila sem se, da si bom dala nov tatu. Recimo tako povem svoji mami, dala si bom nov tatu. In tle ni, a veš, nobenega, odločila sem se, da si bom dala nov tatu, ker so mi ful lepi, ker si želim tega, ker mi ta pomeni. S tem je že daje možnosti za replike, s tem je že daje možnost, da mi on reče, ja, ampak zakaj so ti lepi, ja, ampak zakaj ti to nekaj, razumeš? Ja. To ni, moja odločitev ni predmet debate, ampak je moja odločitev. In če nastopiš na tak način, da poveš neko dejstvo, se ljudje nimajo na kaj zagrabiti, no. Tudi recimo ljudje, ki mogoče, ker velikrat glih starši so taki odnosi super ponavadi. Zelo, ja. Ja, ne želijo ne spoštovati tvojih mej. Velikrat se sploh ne zavedajo, da to počnejo. In če jim ti pač ne daš tega, aha, zakaj, kako, potem nima kaj. Potem je lahko sam tam neki jecla in tam stoji, no, aha, okej, v redu, kaj ne zdaj s to informacijo. In so tudi oni ful presenečeni, ampak to se mi zdi en tak najboljši način, da sam poveš. To je dejstvo in to je to. In sporočam ti to zato, ker bi ti rada to povedala tako, kot da samo ne vem. Vidiš, da sem si pobarvala lase ali pa kakorkoli, ampak ne zato, ker me zanima, kaj ti misliš o tem. Zdaj, ko govorimo veliko o postavljanju mej, se mi zdi, da je tam tukaj neka povezava tudi s privolitvijo. Kje ti vidiš mogoče to povezavo? Meni se zdi mogoče povezava predvsem v tej točki, da oboje izhaja nekako iz spoštovanja samega do sebe in do neke ljubezni samega do sebe. Pač, kot sem v bistvu že na začetku rekla, ne, s tem, ko ti postaviš neko mejo, sebe postaviš na ne nujno zdaj prvo mesto, ampak upoštevaš to, kako se ti počutiš glede situacije. In pri volitvi se mi zdi isto. Jasno, zdaj odvisno od situacije, ampak načeloma pri volitvi še bolj pomembno, ker pač so drugačne posledice. Ampak ja, to, da pač upoštevaš to, kako se ti počutiš glede situacije, to se mi zdi ena skupna točka v obeh teh dveh. Pa mogoče tudi to, da to predvsem se sicer uporabljajo tej termini, ko govorimo o spolnosti, ampak veš, soft limits, hard limits. To je mogoče nekaj, kar bi lahko aplicirali tudi na postavljanje mej nasploh. Ne? Ta ideja, ko ti se bližaš meji in čutiš, da telo je, ok, nekaj se dogaja, po drugi strani pa, ok, absolutno sem šla prek meje, ne morem funkcionirati. Tudi to se da aplicirati in pač to prepoznati. To je nek normalen diskurs, ko govorimo o spolnosti, ampak bi lahko bil tudi čisto normalen, ko govorimo o navadnem postavljanju mej. Ne? Stvari, ki si jih mogoče pripravljen probati, ker nisi siguren, pa stvari, ki absolutno veš, da jih ne želiš probati in se o tem sploh ne bomo pogovarjali. Ja, se mi zdi, da ima veliko vlogo pri tem komunikacija. Ja. In da se mi zdi, da nasploh ne znamo zelo dobro komunicirati. Absolutno. Zakaj se ti zdi, da je recimo pomembno, da pa vseeno vprašamo, hej, ti je okej, da ne vem, se te dotaknem ali pa ja, da vprašaš. Da skomuniciraš v bistvu, ja. Po moje zato, ker s tem izkažeš neko minimalno spoštovanje in človečnost, pač
A veš, v kakršnih koli okoliščinah, jasno, če so povezane s spolnostjo še toliko bolj, ampak tudi nasploh pač pokažeš, da ni smisel tiste izkušnje, ni samo tvoja potreba in pač to, kar ti v tistem trenutku rabiš, ampak je tvoja želja tudi, da je druga oseba, ne samo da je ok, ampak da jim je fajn. Na zadnje sem potem tudi razmišljala o tem, recimo pred kratkim smo sprejeli ta zakon ali Ja, ne vem, zakon. če je zakon ali samo redefinicijo zakona v Novelo samo zakona, ja ja. pomeni ja. Ja. In se mi zdi, da ok, zdaj imamo nekje napisano, kako pa zdaj to prenesti, ne vem, v prakso, kako se ljudje ful na to odzivajo in real life. Pač, ja, mislim, da ena stvar, ki je problem pri vseh teh stvareh, je to, da sprejeti zakon je absolutno pomembno, nikakor nočem zmanjšati pomembnosti tega, ker to je en ogromen prvi korak. Ampak je točno to prvi korak. S tem, ko ti nekaj uzakoniš, se ne spremeni mentaliteta velikega števila ljudi, sploh števila ljudi, ki dejansko so bili vzgojeni na nek drugačen način ali pa jim ni nikoli nihče pokazal alternative in ne vejo, da delajo kaj narobe. Pa vem, kako se to zdaj sliši, pač, ja, kako to misliš, ne veš, da si nekoga spolno napadel. Sliši se neumno, ampak veliko ljudi dejansko, če bi jim dali primere nekih takih stvari, sploh ne bi vseh pravilno identificirali. Sploh kar se tiče, ne vem, če se dogajajo stvari v partnerskih odnosih in to ne. A veš, ta ideja, da enkrat rečeš ja in to je itak, potem ja, dokler smo skupaj. To ni res, ne. Ampak da grem na to, kaj si v bistvu vprašala. Zdi se mi, da se pač prenese v prakso tako čim bolj direktno, v smislu tišina ni soglasje. To, da nekdo zmrzne, ni soglasje, to, da nekdo, tudi če nekdo reče ja, pa je ta ja, a veš, tako, ja, to tudi ne vem, če je soglasje, ne, ker samo ja pomeni ja, pač kaj iščemo v bistvu v angleščini en izraz enthusiastic consent. Entuziastična privolitev, I guess, bi se to prevedlo, ampak to se mi zdi en ful pomemben izraz, zaradi tega, ker to je v bistvu to, kar iščemo. Mi ne iščemo samo nekoga, ki ga boš 15-krat vprašal in potem ti bo rekel ja, zato ker pač hoče, da je mimo. To ni seks, ne? To je nekaj drugega. In pač zdi se mi, da kako to prenesti v prakso je točno to, da pač izhajamo iz tega, da je to, če govorimo zdaj konkretno o seksu, da je pač to neka izkušnja, ki je lahko ful zanimiva in zabavna za vse vključene in da bi mogla biti. In da če ni, potem to ni seks. Potem je to čist nekaj drugega. In se mi zdi to distinkcijo narediti pač ful pomembno, da ne vem, meni je tudi mogoče že sam ta stvar, če ti si del nekih praks in te potem v teh praksah ni pomembno nič drugega, kot to, da se imaš ti fajn, potem jaz mislim, da ne bi smel seksati, potem pač masturbira in je to. Ker ko je vključena neka druga oseba, in meni še nikoli na kraj pameti padlo, da mislim, zdi se mi, da je nek normalen odziv, da ti želiš, da se ima ljudje fajn ob tebi. V kakršnem koli settingu to je. Ja, In v bistvu je tudi point seksa, je točno to, ne, ta odzivnost, responsiveness, ko smo v angleških izraze. In da je to nekaj, kar dela odnose nasploh prijetne in zabavne in zanimive. In da če tega ni, potem to ni niti privolitev, niti sam seks. tudi odnos se mi zdi, da je pol bolj enostranski. Točno to, komu zdaj ta odnos služi? Mislim, zato sem tudi dala primer masturbacije, ker pač nekateri ljudje dobesedno uporabljajo telesa za masturbiranje. Pač, a veš, obstajajo in igračke in rokomaž, mislim, znajdi se. Res ni treba drugim delati travm zaradi tega. Sploh, kar se tiče nekih odnosov, ki so, ja veš, recimo v partnerskih odnosih ali pa take stvari, ki je sploh to čisto eno področje, ki je čisto zanemarjeno, kot ne vem, katerega leta sploh ni bilo prepoznano, da se lahko v partnerskih odnosih recimo posilstva dogajajo, kar je, mislim, sploh ne bom tega komentirala. Ja. Okej, jaz bi mogoče na tem mestu, da naredimo en zaključek, samo postavila še vprašanje, če imaš še ti kaj za povedati za naše poslušalke, poslušalce. Spodbujam vse, da poskušamo, pa dam tudi sebe tle zraven,
delati na čim bolj vzajemnih odnosih, od katerih imamo vsi neki, in to vključuje in spoštovanje mej drugih in postavljanje mej samega zase, ker samo tako je lahko odnos enjoyable, za vse vključujoče. To zdaj zveni kot Gandhi, ampak to bi bil nekako. Ja, ne, se mi zdi, da tudi če mogoče kdo že ve ali pa je fajn je opomniti ljudi, Ja. da slišijo. Pa, Točno to, vse tudi sama sebe, veš, ko sem prebrala ta vprašanja, sem tudi bila tako, ja, se te stvari vse vem, ampak v bistvu se ne pogovarjaš o njih, se jih ne rečeš na glas, je čist nekaj drugega, če jih ti nekaj globoko vse veš, ali pa Ja. ne, potem, ko si v teh situacijah, ti pa lahko ful pomaga, da ti je nekdo direktno rekel, ej, imaš pravico reči ne. Ja. Na karkoli. Super, Tjaša, hvala, da si bila moja gostja. Hvala za povabilo. Drage poslušalke, poslušalci, se slišimo v naslednji epizodi. Čau! All for rainbow. All for rainbow. All for rainbow. All for rainbow. rainbow. All for rainbow.